Za nekatere je ministrov vlak, ki črne gradnje pelje v zmrzovalnik, že odpeljal. Kako bo živel? Ne vem. A ministru bomo verjeli, da... Dejansko se je tle izkazalo, da smo pravna država. In... Kar se tiče pravil, mora biti za vse v tej državi enaka. Ko bo tale bager ne samo stal na parceli vikend ministra Maherja in drugih pomembnežev, ampak tudi brnel. Ob ministrovi ponujeni roki se zagotovo smeje tudi črnograditelju Vitoslavu Tirku. Do konca meseca bi moral porušiti tele objekte, a jih zagotovo ne bo. Tudi policijskega traku in bagrov tukaj verjetno nikoli ne bomo videli. Po zdaj veljavni zakonodaji in občinskih prostorskih aktih legalizacija sicer zdaj ni možna. A po novem zakonu bo imela tale samo neskladna sušilnica več kot dobre možnosti. Če to ne vpliva izven kriterijev, ki bo postavljeni, seveda, potem želimo tak objekt legalizirati. Če pa se Turkovim vseeno kaj po nesreči, jih še vedno reši luknja v blagajni gradbene inšpekcije. In ko bodo Omerzelovi pol stoletja dolg črnograditeljski kaos spravili v red, odpustko menda ne bo več. Kako bo v prihodnji praksi z odpustki, ne vemo. Zaenkrat so še. Tole za mano je 150 kvadratov velik odpustek za Roberta Časarja. Kam ne grem dan spat? Časar ve. Dve spalnici, dnevna soba ali ležalnik na prostorni terasi. Gradbeno dovoljenje je bilo izdano na podlagi zakonsko predpisanih pogojev, to pomeni skladnosti s prostorskim aktom, vsemi soglasji in tudi z potrebno infrastrukturo. In koliko je Časarja stal odpustek? Kakšno leto papirologije in slabih 1000 evrov za uzurpacijo in degradacijo prostora? Z nami v studiu je načelnica koprske upravne enote Lijana Kozlovič. Lepo pozdravljeni. Dobro večer. Torej, med ljudmi je nekako prisotno prepričanje, da pred zakonom, kar se tiče obravnave črnih gradenj, niso vsi enaki. To drži, so bile storjene izjeme. Torej, izjemne bi smelo biti. Dejansko pa vidimo, da razlike so nastale in nastanejo. Prvo zaradi tega, ker ni 100% nadzora. Nekoga se dobi, odkrije, nekoga pa ne. In nadalje med tistimi, ki so bili odkriti, so spet razlike. Nekdo je s pravnimi sredstvi uspel postopek podaljšati do tega trenutka, da bo morda lahko tudi pridobil na tem, da ni potrebno rušenje in kasneje tudi legaliziral. So pa tudi taki primeri, ko so bile torej nelegalne gradnje in se je kasneje tudi spremenilo namembnost. Tako da žal nekatere izjeme oziroma razlike so. Rušenje črnih gradenj v javnosti vedno vzbudijo kar precej zanimanja. Kdaj je legalizacija možna in kdaj legalizacija ni možna? Torej, legalizacija, trenutna veljavna zakonodaja določa zelo stroge pogoje. Kot prvo moramo biti lastniki, se pravi parcele, na kateri je objekt zgrajen. Nadalje mora biti gradnja tam dopustna. Torej, če gre za neko varovano okolje in tam ni dopustna, tam gradnja nikakor ne bo možno jo legalizirati. Vemo, da pri nas v Kopru in v Izoli so tako varovana kmetijska zemljišča in tam gradnja, dokler ne bo kaj spremenjeno, ne bo dopustna. Nadalje je potrebno priložiti projekt in v njem dokazati, da je to skladno s prostorskim aktom, pridobiti vsa soglasja in vse, če je potrebno odmike, soglasja sosedov in podobno in seveda potem tudi ustrezno kazen plačati, preden se pridobi gradbeno dovoljenje oziroma legalizacijo izvede. Katere objekte pa se sploh obravnava kot črne gradnje? Razlike glede na način gradnje, lopa, grajena hiša, kakšne so? Razlike. So razlike oziroma črna gradnja je nekako ljudski pojem. Medtem ko pravno pa lahko ločimo nekako na tri kategorije. Prvo kategorijo lahko uvrstimo tiste, za katere je potrebno gradbeno dovoljenje in če tega gradbenega dovoljenja ni, je to nelegalna gradnja. Če je izdano gradbeno dovoljenje, pa je grajeno v nasprotju z njim, je to neskladna gradnja, se pravi, da smo gradili več ali pa drugače, kot je predpisano. Sodijo pa tudi lahko v črne gradnje, tudi enostavni objekti, za katere ni potrebno gradbeno dovoljenje, to so tako imenovane ljudsko lope, garaže in podobno, ki morajo biti zgrajene v skladu s prostorskim aktom. Te spremembe zakonodaje z tega področja gredo nekako v smeri večje legalizacije. Pomeni to, da bomo zdaj kar vse legalizirali? Na kratko. Torej, tukaj še ni jasnega odgovora, kaj bo možno. Predlagana sta bila dva termina, da bi od leta 67 do 2003 bili nekoliko lažji pogoji, kasneje pa morda strožji. Morda se bo pa politika odločila, da bo sprostila popolnoma za določen čas, kasneje pa seveda vse striktno nadzirala. Hvala lepa za ta pojasnila. Hvala vam.